narodu govorila zunanja ministrica Tanja Fajon. Medtem ko so nedaleč proč ameriške strankarske volitve Donaldu Trumpu tlakovale pot proti republikanski predsedniški nominaciji. V tedenskem aktualnem mozaiku bomo govorili tudi o drugih aktualnih temah. Najprej pa gremo k zdravniški stavki. Tedenski aktualni mozaik. Predstavniki sindikata zdravnikov Fides so opoldne zaman čakali vladne pogajalce, ki so jih povabili na nadaljevanje stavkovnih pogajanj. Glavni stavkovni odbor Fidesa se je zato odločil za nadaljevanje stavke. O morebitni zaostritvi se bodo odločali v sredo, v sumestni čas bodo zbirali umike soglasij zdravnikov k nadurnemu delu. Vlada je sicer Fides pričakovala na današnjih stebrnih pogajanjih, na katerih so bili s predstavniki sindikatov zdravstva in socialnega varstva. Danes so sicer sedli za skupno mizo tudi vodje največjih zdravstvenih ustanov in zdravstvena ministrica. To je zanimal potek stavke po državi, saj jo skrbijo posledice stavke za bolnike. Več o dogajanju Iva Lipošek. Vlada je danes razjezila predstavnike sindikata zdravnikov Fides, ko se ni odzvala njihovemu povabilu na pogajanja. Zdravstvena ministrica Valentina Prevolnik-Rupel pravi, da se vlada ni mogla udeležiti pogajanj,